Bolj kot delate kardio trening, bolj mišice prahnijo. Predstavljajte si, da ste full formi, dosti kondicije, ampak kar ni mišičnega tonusa. Zdaj pa se predstavite, da lahko naredite kardio trening, trening za vzdržljivost, pa obenem še aktivirate mišice in naredite mišični tonus. Karmen? Wow. Ja, danes sva z Dejanom sestavila trening, ki v bistvu zajema in kardio, in s tem, da aktivirate mišice, še posebej v jedru in hrbtne mišice. Ja, hkrati pa dvignete srčni utrip, da imate en tak dober občutek treninga. Kako ti praviš tu trening? Luškan, ne? Ja, luškan trening. Pa zelo kratek, enostaven, ne? Kratek, enostaven, ja, tako da boste imeli dober občutek v mišicah, hkrati pa tudi dvig srčnega utripa. Zelo je luškan, ampak kaj za koga pa je ta trening, oziroma za koga ni, pa kaj rabijo sploh? Ja, v bistvu, ta trening je za vsakega. Mogoče bi še posebej tistim priporočila, ker veliko sedite. Zelo malo uporabljate mišice našega jedra in tudi hrbtne mišice. Pa seveda tisti, ki bi se tudi radi malo zmakali, en tak kardio trening naredili, no, z vajami za jedro. Kaj potrebujemo? V bistvu ne potrebujemo ničesar, samo voljo, mogoče kakšno blazino ali pa če ste doma na kakšno mehko podlago, ko bomo tudi ležali. In to je to. Se pravi, če prav razumem, ni pa za fante, ki pa hočejo mišično maso, pa ne kardio preče. Pri tem treningu se ne gre toliko za mišično maso, ampak se gre za mišični tonus. Kar je razlika. Preden gremo na vaje, za vas smo na nalogo. Ja, da malo spodnje poklikate, delite, seveda tistim, ki z njimi hoče narediti ta trening. Zdaj vam najprej predstavlja vaj. Sprav ne še delati, pozorno poslušajte, ker je ena ponovnica sestavljena na 4 vaj. Tako to zgleda, pravo ležimo nekaj na tleh, podobno, zdaj pa aktiviramo hrbtne mišice, gremo dol, pustimo počasi dol, se dvignemo na podlahti, naredimo plank, stisnemo trebušne mišice in boke predstavljamo v eno in drugo stran. Se pravi, zasukamo na lato. Ja, zdaj gremo z rokami gor, položaj sklece, to je tretja vaja. In skočimo k sebi, z rokami gor in se odredimo dalje, četrta vaja. Ja, in gremo v drugo ponovitev, spet ponovimo, se pravi. Prva vaja, dvig trupa, druga vaja na komolce. Ravno zasukamo trup, levo in desno. Tretja vaja, položaj sklece. In četrta vaja, skok iz počepa gor. Zdaj gremo pa na drugi del, imamo pa še dve vaje, se pravi trebušne mišice. Naredimo svečko, se pravi noge, pravi kot proti stropu, z rokami se stikamo tal, imamo oporo, rako dvignemo tal, to je prva vaja in pa druga. Se pravi, kaj nam škrat, to sem podala. Na desno roko se lepo nagnemo, naredimo oporo, zdaj pa z drugo roko se približamo stopalo, se pravi ali z roko dotaknemo pete, ali se s komolcem dotaknemo kolena. Stranske trebušne mišice, tukaj bomo naredili pa prva vaja 10 ponovitev, drugo vajo 10 minut na eno stran in ponovimo še 10 minut na drugo stran. Ok, to je to za en krok. Go, zdaj pa vsi skupaj gremo delati. Jaz vas spodbujam, kaj me dela z vami, pripravite se, kako bomo delali, tukaj sva rekla, se pravi, vse 4 vaje naredimo enkrat, gremo 10-ka skozi, drugi del, to ležemo na tla, naredimo 10 minut prve vaje in pa 10 minut na vsako stran druge vaje. Jesi, itak. Si ready? Sam, gremo. Vi tudi? Ja. Gremo akcija, prva vaja, gremo dol na tla, podrežemo se na trebu. In greš, dvig trupa, na komolce, boki levo desno. Počas, fajn stisnemo trebušne. Gremo na roke gor, zložaj sklece in skok. Smo že pri drugi ponovitvi. Ta ponovitev je dolga. Ja. Zdaj pa sem prej povedal, pri potisku oziroma položaju sklece, roke položimo na tisto mesto, kjer je bil prej komolc. Da se lepo odvihnemo in aktiviramo mišice rok. Ja, lepo konstantno stiskamo trebušne mišice, tudi ko se dvignemo v položaju sklece. In naredimo menjen skok, so nožen, čim bliže k sebi. In potem se odlepimo v tak. Tukaj so lahko roke ob tresno dol ali z rokami celo dvignemo nad glavo in prosimemo skupaj. Kar bi pokazala zdaj. Hop, hop, poskok in z rokami nad glavo. Tako, opcija je, lahko imamo roke enostavno ob tresno. Položaj, hop, stiskamo trebušne mišice, še vedno stiskamo, se dvignemo položaj sklec, doskok, odskok. Ja, dolgi 10 ponovitev je, ampak je efektivnih. Še malo.
Kamen, se ogrevaš? Ja, sem že. Ogrita. Bo pol Kamen povedala, koliko krogov pa naredimo. Izdih, ne pozabi tudi na ritem dihanja. Se pravi, vsako ponovitev, vsak dih, ki ga naredimo, naredimo izdih, imejmo svoj ritem, ne hitimo, ne prenavljamo se. Ja. Še enega. Še enega malo. Še vedno postanete ritem dihanja. Med prvo pa drugim sklopom vaj se malo odahnemo, naredimo 2-3 izdihe. Se pripravimo na drug del, trebušne mišice in stiskamo še 10 ponovitev. Okay? Uležimo se na hrbet. Čekaj, roke so za oporo, stisnemo trebušne mišice, hrbet pritisnemo na tla. Zdaj pa ravno boke dvignemo v tal, noge proti stropu. Kratek izdih pa naredimo pri potisku nog na vzgor. Ja, glava je lepo na tleh, podaljšamo knice, sprostimo se in aktiviramo trebušne mišice. Tako, izdih, roke so dol, kar fajn se pomagate z njimi, tudi pri stranskih, se pravi, prva roka tukaj je v opori, pritiskamo na pod lakti. S prstnim delom oziroma z ramo se približujemo nogam. Se pravi, krčimo koleno, ali se z dlanjo dotaknemo pete, ali s komolcem koleno. Ja, 10 minut na eno in potem še 10 minut na drugo stran. Tako. Pri teh dveh vajah ne hitimo. Več efekta bo, če vajo delamo počas in res fajn stiskamo, koliko pekoče bo, več metručka bo začutati. In pa delamo za smešno vse. Super! Armin, ready? Ready, zelo krok. Pauza. Pred novim krogom naredimo pauzo. Če imate zdravo, ko smo plačko vode, ima vode popite, ne preveč. In koliko krogo naredimo, Carmen? Ja, naredimo 3 kroge. Seveda tisti, ki ste že malo bolj pripravljeni, pa to imamo premalo 3 kroge, pa lahko 4, 5, 6... 5 bo dosti. 5. Kar vam povedam, a je tukaj kakšna nevarnost, na katero mojo paziti, ali je čisto easy trening? Ja, vseeno ni sicer neke grozne nevarnosti, ampak je treba paziti, ko se dvignemo na komolce v pozicijo plenka. Res to naredimo s trebušnimi mišicami, ne s križem. In tudi ko v plenku na komolcih gremo v eno stran, premaknemo boke v drugo stran, res to naredimo čim bolj s trebušnimi mišicami, da lepo... Stiskamo popek, ne? Tako, ja, popek stiskamo noter, da zavarujemo tudi ledveni del. Pa še spet pri trebušnih, da ne cukate prehiter, ampak delate lepo počas in lepo aktivirate trebušne mišice. Ne peče, ne? Ja, ne peče, ja. Če ne peče, delam dobro. Ja, verjetno. Ali prehitro? Prehiter, ja, bolj, ja. Tako da lepo počas začutiš in je to to. Ok, zdaj veste, kaj paziti, tako da veselim na delo, ja. Imate vsaj še 2 kroga. Ja, sporočite nama, napišite nama spodaj, kaj Kamen? Ja, kakšni so občutki, kaj ste čutili in to je to. Se vidimo na naslednjem treningu. Ja. Ajde, čau.